nemmeno accettati in sina di un sede della realtà. Mia spame. Cristo ha ricordato. Grazie di essere. Lo so che se io sarei una volta io, vai in grande di Papa, che vorrei a Та дражче погодоре помени в згодовинскем оквиру згодовине церкве. Ја вите од церкви се веќе развестио подобни ствари с папежи, па шкофи и мамо таке знане примере ко со били ти, ко речено некатери папежи, али па шкофи
izgnani, pregnani, nekateri še večkrat, nekateri so se vračali spet na svoj sedež, mnogi so umrli v izgnanstvu, pa so se potem vrnili oziroma so jih prinesli nazaj. Papež Klement, ne? Ja, recimo papeža Klemena, pa še mnoge druge so jih prinesli potem nazaj in to je pomenilo potem gotovo zanje, za te osebe, na vsak način veliko, veliko priznanje se je pokazalo, da so za cerkev res veliko pomenili, bodi si za krajevno cerkev ali pa tudi za vesoljno kot papeži. In tudi v temle primeru moramo reči, da gre najprej za izrekanje, izkazovanje res globokega spoštovanja do škofa Rožmana, do vsega njegovega dela, vsega tistega, kar je on naredil, že najprej doma na Koroškem, pa potem v Ljubljani kot profesor in seveda predvsem potem kot škof. Gotovo je nekaj posebnega, njegovo medvojno obdobje. Rad bi pa poudaril, da to še zdaleč ni edino, ker največkrat slišimo, pa največkrat se govori, ko se omenja škofa Rožmana, pač medvojno obdobje, ampak je treba poudariti, on je bil škof od 1930 pa do 1959 in je v svojih letih pred vojno storil na sam način zelo, zelo veliko, zelo pomembne stvari in je skušal res pastoralno, po eni strani recimo nadaljevati delo svojega predhodnika, škofa Jegliča, po drugi strani pa sam vnašal nove spodbude, morda bi posebej kazalo poudariti njegovo povezanost in delovanje z mladimi, predvsem študentarijo, jih je povezoval, pa potem bil tudi voditelj orlov, dokler niso bili pač ukinjeni, prepovedani. Potem za celotno škofijo je on pripravil škofijsko sinodo in pa vse to se je na nek način ohranilo in naj bi res veljalo kot smer za naprej, namreč njegove pastoralne instrukcije za ljubljansko škofijo, ki žal potem niso kaj dosti prišli do veljave, ker se je kmalu potem začela vojna. Ampak na vsak način tam krasno vidimo njegov načrt, njegovo smer škofovskega delovanja. Potem tudi zakonik ljubljanske škofije, skratka, tu so pomembne stvari, ki so po eni strani povzetek njegovega dotedanjega škofovskega delovanja, po drugi strani pa smer za nadaljevanje. Jasno, vojna je potem vse skupaj podrla oziroma ohromila vsaj in kasneje po vojni, ko je vodenje, neposredno vodenje prevzel kot generalni vikar, pa potem kot pomožni škof Anton Volk, ne, on je pravzaprav spet na nek način oral ledino v čisto novih razmerah, ki so bile pa seveda strahovito težke. Vi ste bili, gospod škof, zelo osebno vključeni v ta postopek. Ne bi naše gledalce zanimalo, kako je to potekalo po upravni ravni. Kakšne dovoljenja so bila potrebna, kdo je to sprožil, kje so to sprožili in kako je to potekalo? Ja, ta postopek je sorazmerno kar dolg, čeprav se reši stvar, samo veliko procedure je. Začne se tako, da tisti, ki je interesent, to je bila ljubljanska nadškofija, seveda, ki je odgovorna za svojega pastirja, se je bil 30 let ljubljanski škof, sproži postopek na ambasadi, se pravi veleposlaništvo v Ameriki, potem je poseben konzulat, ki te vprašanje ureja prekope ali pa če nekdo tam umre, ravno tako za prekope, potem pa seveda morajo priti vsa ta dovoljenja, procedura ali so kakšni sorodniki ali kaj podobnega, če se strinjajo ali ne. Potem pride ta dopis na zunanje ministrstvo v Ljubljano. Zunanje ministrstvo nas je obvestilo, ko so dobili dopis, da ni nobene ovire za prekop. Potem smo odgovorili nazaj na ambasado oziroma veleposlaništvo, da
postopek teče. Tukaj sta bila glavna gospod Peter Zakrajšek, ravnatelj gospodarske uprave, ki je vse skupaj to vodil, in potem monsignor Franci Petrič. Veliko procedure je, ampak potem, ko se je odgovorilo, je bilo potrebno pa samo še narediti, se pravi, tako imenovani mrliški potni list. To sem zdaj prvi slišal, da tudi to obstaja. Mrliški potni list pomeni pa to, pred izkopom, oziroma prej seveda je še ves postopek glede izkopa, posebna služba, ki ima licenco za to, ker sem bil sam tam, sem gledal, sem videl, da to res izredno dostojanstveno poteka, v redu z veliko pieteto do pokojnega. Samo to ureja ta služba, to je ena v zvezdni državi Illinois, ali je to zvezdna ameriška služba? Illinois. Tam so trije pogrebni zavodi v samem Lemontu oziroma okolici Chicaga in imajo licenco, to mora biti, in poteka vse po natančnem redu, dobijo dovoljenje, se pravi iz konzulata, z veleposlaništvo mora to priti in potem se naredi, glede prevoza je pa nekoliko tudi zelo natančno, namreč ta tako imenovani mrliški potni list pomeni, da je natančno določena pot, kje bo še, v kateri leti bodo. Ja. A ja, to kot round trip? Ja, natančno. Gledajte, lahko vam povem, se najbolj tega pa res še nobenemu nisem povedal. Slovo je bilo na belo nedeljo 7. Iz Lemonta. Iz Lemonta, ja. Potem se ga pogrebni zavod ga je odpeljal, zelo lepo, po maši, govorih, molitvah, 3 ure so imeli čas, da se poslovijo ameriški Slovenci od njega. No in potem pa ga pogrebni zavod odpelje, tudi se pravi, če morda grem korak nazaj, tudi veste, ko je izkop, ga morajo dati v posebno krsto, pločevinasto seveda, zaprto brezračno zaradi vseh teh pogojev, ki so dani. No in to so naredili. Morda še kot zanimivost, ko so krsto odprli, ki je bilo takem betonskem sarkofagu, bi lahko rekli, so odkrili, da bi lahko pravzaprav naredili tako, da bi škofa Rožmana še videli. Ni razpadel. V tem smislu, da bi bile samo neke kostije in pa nekaj prahu noter. Gospa mi je v nedeljo razlagala, rekla, če bi vi posebno željo izrazili v ljubljanski nadškofiji, ker ljubljanska nadškofija je bila tisti interesent, Ameriki je pa ogromno dela imel po pater metod frančiškan pač kot posrednik, da je vse to urejal. No, je rekla, bi ga še lahko tako uredili, da bi se, da bi obraz videli, da bi bilo pač ali tako odprto ali pa samo tako odprto, da je tak okenček navadno naredijo, da se lahko pokojnega vidi. Ampak tega nihče niti ni vedel, kakšno stanje bo, ko bodo odkopali. In potem so ga dali v posebno krsto, pločevinosto za prevoz. No, ko so ga pripeljali v cerkev, seveda bil pa leseni krst, ni bil v tistem zaboju. Ne, zanimivo je pa tudi to, vidite, tista krsta namreč je sorazmerno velika kot ta, ne, da daje ta zaboj noter lahko, še prej ga daje v rečo. To je postopek, ki je zelo dostojanstven in mora pa ustrezati vsem pravilom letalskega prevoza. Ne? Tudi sanitarnimi? Ja, absolutno, ja. Zato je hermetično vse zaprto. No, in ko sem prej govoril o tem mrliškem potnem listu, škof Rožman je odpotoval z Amerike ponedeljek zjutraj ob 5 z letališča čez Teksas, ker je bil tak let, ker tu vsako letalo teh pogojev nima. No in potem iz Teksasa potem naprej v Frankfurt, Ljubljana. Zakaj pa ni bil tisti krsti, leseni kot je bila tam, ker logično na nek način bi bilo, zaradi tega, ker je tista krsta prevelika in za Adrio Airways, za naše letala, je to prevelike dimenzije so, zato je bil prevoz samo tega, se pravi, kovinskega zaboja, v katerem je bil, ta krsta tukaj je bila pa naročena posebej. Tako da so tisto krsto tukaj, ja. Tako da so tisto krsto, ki so tam imeli, samo imeli do cerkve, pa nazaj, pa so je pa dali nazaj
Bog vedi, kdo počiva v tisti krsti zdaj. No, mrliški potni list pomeni pa zelo natančen let, ker smo hoteli morda, da bi celo malo spreminjali ali da bi tista krsta lahko šla, pa da bi potem šel morda kdo ga iskati v Minhen, ampak to treba vse še enkrat spremeniti. Vse spremeniti, novo mrliški potni list, to je dokument posebej, ne? In potem se je pa zelo to nepotrebno in je še v tisti obliki, ki ustreza vsem standardom. Gospod Peter Zakrajšek je pa tukaj poskrbel, da so kamniku, ki delajo krste, izdelali lepo, stojno krsto in zdaj v tej počiva. No, in vi ste to vse spremljali osebno, te zadeve, ste li pooblašeni od te škofije, na škofije? Ja, gledajte, jaz sem bil, se pravi, predstavnik ljubljanske nadškofije. Končno je bilo to, se mi zdi, zelo, zelo pametno, ker škof Rožman je bil ljubljanski nadškof 30 let in tudi pozneje, se pravi, ko je bil pokopanje Slovence tako povezval med seboj. In moj prvi namen je bil, da se zahvalim. Imel sem posebno pismo tudi, ki ga je napisal nadškof in metropolit dr. Anton Stres, v katerem se Slovencem na belo nedeljo, na dan, ko Jezus pride med apostole in jim reče mir vam bodi, da se zahvaljujemo njim za njihovo vero, predvsem se zahvaljujemo tudi za to, da so škofa Rožmana s tako odprtostjo sprejeli, da so ga imeli radi, da jih je povezoval med boj in da so tudi na koncu tako lepo uresničili njegovo željo, ne še čez zadnjo, ampak tista želja pa je bila, da je, dokler se ne more vrniti domovino, Slovenijo, da je pokopan v ameriških brezjah, to je Lemontu pri Chicagu, čeprav je umrl 16. novembra v Clevelandu, on je živel v Clevelandu, večina misli morda, da je živel v Chicagu, Lemontu, ne, on je tam živel, 21. so ga prepeljali Lemont, potem je tam 23. pokopan. Zelo zanimivo je bila, recimo, je bilo razmišljanje škofa Pevca, Slovenca po rodu, ker je starejši, veste, ga bolj poznajo, pa profesor Lipovca, ki je 97 let star, ti imajo te osebne povezave z njim. Škof Rožman je bil človek, ki je bil velik častilec Marije, slovenski narod, smo slišali danes pri maši, izročil Marino varstvo, potem Evharistije, Evharistični kongres in Kristusa kralja, kralja resnice, ljubezni, miru, odpuščanja, sprave. No in ti vidiki so bili tam zelo poudarjeni. Morda je bil nekoliko bolj čustven bit govor profesora Lipovca iz Clevelanda zaradi težkih trenutkov, seveda, ki so jih Slovenci doživeli, ko so morali bežati pred komunističnim sistemom. Končno je med drugo svetovno vojno potekala Sloveniji revolucija in vojna. In veste, da vsaki vojni, vsaki revoluciji ni življenje črno-belo. Ne? Se zgodijo hude, težke stvari. Jaz sem globoko prepričan, to, kar me je najbolj tudi pomirilo in mi dalo eno tako lepo popotnico za domov. Vsi, ki so se pravi poznali in ko se ohranja spomin škofa Rožmana, so rekli, škof Rožman je v danem trenutku, na danem mestu, v težkih razmerah, po svoji vesti, svojem spoznanju in svoji molitvi naredil vse, kar je bilo mogoče, v najboljši veri, z največjo dobroto in največjo skrbjo za ljudi okrog sebe, različnih nazorov in dokumenti zdaj dokazujejo, škoda, da ni ostalega arhiva, ki je bilo večina uničeno, nekaj so ga imeli njegovi sorodniki, dokazuje, da je več 100 ljudem različnih nazorov pomagal, da niso bili pobiti. Tako da bo pa seveda še proces potekal tudi tam, ampak tam je generacija, ki je starejša, mislim, da je to naša naloga škofije, Slovenije, da to
čim bolj proučimo na podlagi dokumentov. Upajmo, da se bo tem še več našlo in profesor Pečarjeva, pa profesor Dolinar, pa mnogi drugi, ki to znanstveno raziskujejo, odkrivajo nova dejstva, ki so zelo v prid škofu Rožmanu, kako se je zares iskreno trudil za to, da naredi najboljše, kar je mogoče. Končno, gledajte, tudi ko je šel na Koroško, ne, jasno je, zapisano je, dokumentirano je, kar je profesor Dolinar tudi povedal pred dnevi, da je imel za sabo samo za 3 dni perila oziroma stvari prtljaga. Ne. To dokazuje, da se je on na vsak način želel vrniti, ne, ker če bi hotel pobegniti iz Vukovčke. Ne. Skratka, in še mnoga druga dejstva se bodo, veste, korak za korakom, s potrpljenjem odkrivala, potrjevala. Pomembna je ta ljubezen do resnice, odpuščanja in mislim, da je to eno veliko dejanje, veste, zgodovinsko dejanje tudi za slovenski narod. To ni samo cerkveno dejanje, to je tudi družbeno dejanje, to je dejanje samostojne države Republike Slovenije, da pokaže neke temeljne etične standarde, spoštovanje temeljnih človekovih pravic in že tisočletja veljane, da ima človek pravico do groba v svoji domovini. Vi poznate zgodovino škofa Rožmana zelo natanko. Kaj bi rekli, kaj dodaja ta slovesnost vsemu temu, kar že vemo o pokojnem škofu? Ja, mislim, da ste je en korak k normalnosti, ne? Ker je popolnoma normalno, da je zdaj, ko je bil tudi proces razveljavljen, da se škof Rožman, tako kot si je tudi želel, vrača domov. Seveda v ljubljansko škofijo, v ljubljansko stolnico. Ampak to je prvi korak k tej normalnosti. No, simbolična dejanja so zmeraj odprta za prihodnost. To je simbolično dejanje bilo danes. Kaj vi predvidevate, kako vidite prihodnost? Ja, veste, jaz sem zgodovinarka, jaz nisem profet, ne vem. Jaz upam, da bo šlo po tej poti naprej, ne? Ampak bomo videli. Pa vaše osebno doživetje pred tej maši? Mislim, da je bilo zelo veličastno in me veseli, da je šlo tako brez vsakih ovir. Vi ste veliki strokovnjak za cerkveno pravo. Kaj ta slovesen pogreb danes pomeni za cerkev na Slovenskem? No, najprej treba povedati, da cerkveno pravo določa, da škofje, ordinari so lahko pokopani v svoji stolnici. In zato se je škof Rožman, zdaj, ko se je vrnil v domovino, smo ga tudi pokopali v stolnici. Drugače pa to pomeni, da spoštujemo človekove pravice, tudi to temeljno pravico, da je lahko vsak pokopan doma, tam, kjer je bil rojen in kjer je deloval. Kakšen pa je simboličen pomen tega dogodka? No, simbolično gotovo predstavlja ta dogodek spremenjene čase, v katerih živimo. Sej recimo pred 30 leti ne bi bilo mogoče misel, da bi se škof Rožman lahko vrnil v domovino. Danes pa je zares družba napredovala v tem, da spoštuje človeka tudi po njegovi smrti in mu dovoli, da je pokopan tam, kjer je, odkoder je doma.
No, vi ste član zbora kanoniko tukaj, kakšno vlogo ste vi tukaj imeli? No, kanoniki kot ožji sodelavci škofa in pa tisti, ki imamo skrb za slovesno liturgijo v stolnici, smo pomagali pripravljati to slovesnost in smo poskrbeli, da je bila pripravljena tako, kot se pokojnemu škofu to spodobi. Jaz mislim, da je to en zelo pomemben zgodovinski dogodek, ki ga ne bo nihče od nas pozabil in smo veseli, da se je to zgodilo danes, zato smo tudi veseli, da smo tukaj zbrani. Zakaj je zgodovinski dogodek? Zato, ker popravljamo razne krivice, ki so se predvsem gospodu škofu zgodile, ali pa tudi vidimo ta čudoviti to povezavo Koroške, Slovenije, Štajerske, vseh koncev, torej Združene ali pa Svobodne Slovenije, kjer pač dobrih 20 let živimo to stvarnost in jo poskušamo še bolj ustvarjati. Ko je pred dobrimi 53 leti, 16. novembra 1959, zgodaj zjutraj v Kljuljanski bolnišnici nehalo biti izmučeno srce ljubljanskega škofa doktorja Gregorija Rožmana, ni mogel nihče napovedati, kdaj bodo napočili časi, koga bomo lahko pokopali v njegovi stolnici v Ljubljani. Danes se to dogaja. Današnja slovesnost potem pomeni začetek enega celostnega pristopa k tej osebnosti. No, na vsak način, zato ker je treba reči, da se je v novejšem času pravzaprav od osamosvojitve naprej, odkar smo, imamo svojo državo, da so se začele urejati tudi in razčiščevati tudi tako vprašanja, da so takoj začele prihajati pobude, da bi njegove zemeljske ostanke prenesli iz Amerike nazaj v domovino in seveda treba je bilo najprej potem razčistiti tudi predstavitev, pojmovanje njegove osebe, zato ker vemo, da je v temle revolucionarnem zgodovinopisju bil vedno predstavljen izrazito negativno, kot kolaborant, kot izdajalec in tako naprej, skratka, popljuvan, osramočen. In to se je po njem ponavljalo, jasno, da v šolskih učbenikih, in to je ostajalo v glavah ljudi in v mnogi še danes pravzaprav drugega ne poznajo kot to, kar je tole zgodovinopisje, za katero moramo reči, jasno moramo reči, da je to temeljilo na lažeh. Sploh recimo, če vzamemo bi ta sodni proces, na katerem je bil on obsojen, to so se vrstile laž za lažjo, tako da je potem bila seveda njegova podoba popolnoma izkrivljena. No, kot rečeno, se je pa potem zvrstilo veliko, veliko študij, so se številni zgodovinari, nekateri bolj intenzivno, nekateri zelo neposredno, nekateri pač v okviru drugih svojih študijskih raziskav posvečali temu vprašanju. Imeli smo tudi poseben simpozij v Rimu, cela vrsta znanstvenikov, bodi si z teh verskih ustanov, recimo Teološke fakultete v Ljubljani ali pa še od drugod, pa tudi znanstveniki iz drugih znanstvenih ustanov iz Ljubljane, z Koroške tudi. In moram reči, da smo dobro osvetlili osebnost škofa Rožmana, tako da ga vse bolj jasno vidimo, vse bolj celovito vidimo njegovo podobo in vse bolj jasno se kaže, da je, če bi čisto kratko povzel, da si je ta človek izredno prizadeval, da bi delal v dobro slovenskemu ljudstvu. Bodi si, spet če vzamem njegovo delo na Koroškem ali pa potem v Ljubljani kot profesor, sploh pa potem kot škof. In če pomislimo samo na medvojna leta, ko je ostal
v temle okupiranem ozemlju edina avtoriteta, so se nanj obračali vsi ljudje, ki so bili v hudih težavah, ki so bili ogroženi, pa po zaporih, pa internirani, pa dalci in tako naprej. Za vse se je zauzemal, čez 1300 imen je znanih, za katere je on interveniral. Tako da je njegova podoba, moramo reči, podoba človeka, ki je delal za naš narod. Počasi se oblikuje pravilnik. Ja, počasi. Čeprav je treba reči, da bo gotovo trajalo še dolgo časa, predemo tudi v našo javnost, pa recimo v šolske učbenike, sploh pa, to se pravi, v te kroge, ki na nek način ustvarjajo javno mnenje, ki dajejo izobrazbo in pa tudi kulturno podobo našega naroda, torej v te kroge, daj se bo to vključilo in na nek način uveljavilo, to bo pa najbrž žal trajalo še dolgo časa. Mislim, da je bila slovesnost res ganljiva. Najlepši trenutek je gotovo bil tisti, ko smo vsi skupaj zapeli rož podivna zila, kar nas je spomnilo ne samo na koroške Slovence, izmed katerih je škof Rožman išel, ampak tudi na njegov izredno topel odnos do slovenske domovine, ki je bil v zadnjih desetletjih zaradi zadev, ki jih vsi poznamo, popolnoma v zavesti povprečnega Slovenca potisnjen v ozadje, vendar se moramo vedno zavedati, da je kot Korošec se Gregorij Rožman mora praktično vsak dan odločati za to, da hoče biti Slovenec in zato se mi zdi posebej vključitev te pesmi tako pomembna. No, z nami je gospod Jože Kopajnik, direktor doma v Detinja. Gospod, kako ste doživeli ta pogreb vašega koroškega rojaka? Ja, moram priznati in se ne sramujem, da sem se zjokal. Ker da smo še to lahko doživeli po 54 letih njegove smrti, ta slovesen veko pogreb in to slovesnost, ki je v znamenju zahvale in pa v znamenju tudi sprave, upam tudi med slovenskim narodom. To me močno ganilo. In z škofom Rožmanom svira smo na Koroškem bili vedno povezani, ker nismo nasedali beko tem lažem, ki so se širili beko po vojni, beko ali v Sloveniji tukaj ali pa tudi drugod po svetu. Mi smo bili pripričani, da je to ne samo blaga duša, temveč pravičen mož, ki je mnogim pomagal in ki je skrbel za, kot dobri pastir beko za svoje škofljane. Na Koroško se je še tudi vračal in zapisal neke čudovite besed tudi v kroniko Šmihelske župnije, svoje domače župnije. Mi, sodaliteta, kateri član je tudi bil, smo mu ohranili hvaležen spomin, ker smo naredili v Šmihelu, njegovi rojesni fari, posebno spominsko ploščo. In pa Mohorova je izdala trilogijo, ki jo napisal dr. Jakob Kolarič in je tudi večkrat predaval pri sodaliteti o škofu Rožmanu, tem svetniškem liku. In v Tinjah smo pa medicacijsko sobo posvetili prav njemu in to spominsko sobo za čudovito sliko škofa Rožmana je blagoslovil kardinal Ambrožič, ko je bil na tečaju v Tinjah. In tako, da je sodaliteta, je Mohorova in je tudi slovenska Koroška v hvaležnosti povezana s škofom Gregorijem Rožmanom. No, kako se je bilo pa vaš pripravljaj zdaj pri tem zadnjem dejanju pri odločiti, da se ga prekoplje in pa da ga prinesejo, pripeljejo v Slovenijo?
Ja, jaz sem se čudil, da je to zdaj še le bilo mogoče. Sem si pričakoval, da bo to že nekaj let prej, ker sem že predlagal tudi, če Ljubljana ne bo tega koraka nadila, sem se drzno predlagati, da bi ga prekopali in pa pripeljali v Šmihel. In pa potem, če bo zgodovinska ura to omogočila, pripeljali takrat Ljubljano. Hvala Bogu, da vse to ni bilo treba in da je bil danes tako časten pogreb, zato se moramo seveda tudi zahvaliti cerkvi na Slovenskem, pa tudi mnogim drugim, ki so že več let dejali to pobudo. Danes je bil za nas veko res srečen, srečen dan. Gospod rektor, kako ste doživeli današnjo slovesnost? Se mi zdi, da je to en velik zgodovinski dogodek in sem vesel, da sem lahko zraven. Pri tem spreminjanju zgodovine tudi, pri enih velikem pečatu, ki je pomemben tako za narod, kot za cerkev na Slovenskem, še posebej pa za našo škofijo. In kot rektor lahko rečem tudi za bogoslovno semenišče. Ko sem prebiral pastirska pisma in gledal dogodke, ki so se dogajali v njegovem škofovanju v času leta 30 do 45, sem videl, koliko pastoralnega dela je bilo vloženega v Božje ljudstvo. Škof je bil izredno zauzet, duhovno in pastoralno razgiben in je potegnil za seboj duhovnike, vernike, posebej v katoliški akciji, pa tudi veliko skrb je namenil za bogoslovje. Se je po obisku v Ameriki, ko je bil tam leta 35 na slovesnosti za škofa Friderika Barraga, je tam videl različna ameriška semenišča in potem se je odločil, da bi to naše semenišče tudi na domestu z novim. In potem so zares že leta 36 začeli graditi na Navju po načrtih Plečnika novo semenišče, Barragovo semenišče. Ljudje so z veliko zavzetostjo zbirali sredstva, denar in vse mogoče, da bi tam zgradili in res so ga zgradili ravno do vojne. Potem pa nikdar ni služil svojemu namenu in tudi zdaj, na žalost, ni v cerkvini lasti. Je še zmer čaka denacionalizacije, vendar smo pa ponosni, da je gradil novo Barragovo semenišče. In tako, taka stvar ni tako neka malenkost, ni majhna stvar, zato sem še posebej hvaležen, da je bil tako pozoren na vzgojo duhovnikov, na bogoslovce in pa tudi skrb za prihodnost cerkve. Gospod Franci Šuštar, videli smo, da so bogoslovci zelo sodelovali pri slovesnosti, a jih je ta slovesnost tudi malo ganila? Ja, kako jih je ganila, bom še malo vprašal. Zdaj je takoj po slovesnosti sami, ne morem tako reči, videl sem pa, da so z velikim veseljem sodelovali, tako že v pripravah na današnji dan, potem zjutraj, ko smo ga sprejeli na škofijskem dvorišču in so ga potem prinesli ravno bogoslovci v stolnico. Ves dan so bili ob njem kot častna straža. Z veseljem so sodelovali pri pripravi, pri urejanju stolnice in sedaj seveda pri bogoslužju. Ne? Res si ne predstavljam kakšnega škofijskega bogoslužja, velike slovesnosti brez bogoslovcev. Zelo sem ponosen na nje, vesel sem, da so bogoslovci ja, iz cele Slovenije, iz vseh šestih škofij in sodelujo kot ena skupnost in to je zelo lepa in tudi lepa stvar, pa tudi veliko obeta, ne? Razno za to medsebojno povezanost. Kaj pa so sami med seboj doživljali danes, pri slovesnosti bom pa lahko kasneje povedal. Se pravi, lahko bi tako naredili, da bi celo krsto odprli ali pa tako naredi, je rekla, ena gospa, veš, tam je red, ti kašen red je imela ta, pa šefica taka, ena mehna, okrinček in bi lahko obraz videli. Sem pa mogli posebno za boj, pa vse spremeniti, pa ker nihče ne pričakal, da je tako. Ne? Tako, da bi ga lahko. Kaj pa to, bolj na letalu ni bilo težav, vse tako urejeno, tako če šlo? Ne, to je pa si, tale potni list. To je trip. To imaš mališki potni list, tako kot ta. Ja. Moraš točno tam, šel je ob petih zjutraj iz Chicago, v Texas, Texasa, ne vem kam, tako da je prišel torek zvečer na... Pa ni z istim letalom kot ti? Ne. Ne, tako ne, da sta... Ne, ne. Veš, ko, tisto letalo je
niso vsi leti primerni, ja, pravi, zato, ja. Mora biti sanitarno. Ja, tako, ja. Uh-huh. Sam še pingo ja. Podan, lepo prav. Odite, živ, ja. Prav. No, jo. Sedaj imamo pa pred kamero gospoda Igorja Luzarja, postulator za kanonizacijo blaženega Lojzeta Grozeta. Gospod Gregorij Rožman, kaj je povezan z njegovo beatifikacijo? Torej, Grozdej je umrl 1. januarja 1943, takrat, ko je bil ljubljanski škof Gregorij Rožman. In pravzaprav lahko zarečemo, da se je njegov postopek nekako za beatifikacijo začelo že v tistem času, ker je profesor dr. Strle napisal prvi življenjepis o mučencu Lojzetu Grozdetu, zbirke Naši vzori, in predgovor tej knjigi je napisal ravno ljubljanski škof Rožman, kjer je mučenca Grozdeta postavil kot vzor mladega človeka, ki je pripravljen za Kristusa darovati svoje življenje. Tako da je neka globoka povezanost z njima na nek način že tudi takrat, se ga je tudi škof Rožman birmal v leta 1933. No in danes je tisto, lahko bi rekli, neko sklepno dejanje, ko je bil mučenec Lojze Grozde leta 2010 razglašen za blaženega in je neka zanimiva koincidenca, lahko rečemo, danes ta zopet na nek način tesno povezano, namreč v kapeli, kjer je bil pokopan sedaj škof Rožman, so tudi relikvije blaženega Lojzija Grozdeta, katere smo v ljubljansko stolnico prinesli lani ob godovnem praznovanju. Tako da sta sedaj, lahko bi rekli, tudi na simbolni način oba med seboj še prav posebej blizu povezana Grozde kot mučenec, beatificiran, hrati pa škof Rožman, ki je prav to njegovo mučeništvo na nek način kot škof, krajevni takrat lahko tudi na nek način priznal pa potrdil. In pa tudi potrdil, ko je sam dal primer in zgled, da bi pravzaprav lahko tudi začeli postopke za te naše mučence, ki so takrat množično padli. Gospod Igor, vi prihajate iz novomeške škofije. Kako je tam spomin na škofa Rožmana živ? Gotovo so se generacije precej sedaj že v teh letih, kot rečemo, zamenjale, predvsem starejši, morda se ga še spomnijo z kakšnih slovesnosti, zbirmo van. Drugače pa je spomin gotovo v določenih krajih še posebej povezan, se je Dolenska in pa Notranjska med drugo svetovno vojno v tej ljubljanski pokrajini morda tudi največ trpela in je ta povezanost, ko jih je obiskoval pa bodril v teh težkih, hudih vojnih časih gotovo vernemu ljudstvu vlivalo zaupanje. Kako pa ste doživeli današnjo slovesnost? Predvsem kot veliko dejanje nekega mirnega spokoja, da se je končno vrnil lahko v domovino in kakor je gospod Načkov stres tudi v humili poudaril, da je to veliko spravno dejanje tudi za nas slovenski narod, čeprav na simbolni ravni in veličina naroda se mi zdi, se lahko meri tudi po tem, kako na nek način obravnava svoje pokojne, ne glede na kateri strani so bili. Vsi so sinovi slovenske domovine, kot je čudovito ob samem pokopu, ob spuščanju krste v grobnico, čudovita koroška pesem, Rož pod juna zila, izvenela, bi rekel, neka žalostka himna slovenskega naroda, ko mora tudi na tak način pokopavati svoje sinove. Pogreb je tudi dejanje svobode v smislu, da, kot pravi španski filozof Unamuno, da pokojni da svobodo, da tisto, kar je najboljše v njegovem življenju, potem nasledniki nadaljujejo. Kaj je tisto najboljše pri škofu Rožmanu? Gotovo ta velika pastoralna prenova. Njegov tajnik v tistem času, škof Lenič, je lepo izrazil v njegovi podobi, da je bil on predvsem mož molitve, ni bil politik, bil je dušni pastir. In z veliko prenovo pastoralno, ki je v takratni ljubljanski škofiji on pravzaprav na nek način začel, tudi spodbujal, je lahko tudi za današnji čas, za novo evangelizacijo, neka priložnost, kako je treba vse prenoviti v Kristusu in s Kristusom. In potem je to lahko priložnost tudi za današnje rodove, tudi njegov zgled. Thank you.